Dragi otroci, pripravili smo vam igrico o dobrem in hrabrem Matjažu, o lepi kraljični vijolici, o kralju violinu in o njegovih neumnih ministrih, igrico o strašnem zmaju Plamenaju in seveda o čudežni srajci, pa... Evi, počakajte, samo trenutek, prosim, počakajte, no. Ja, prosim vas, vendar nikar ne motite naše igrice. Kdo pa ste pravzaprav? Takoj. Samo do sape moram priti. Pa ker nam se mudi, dragi moj. Ne moremo čakati na vašo sapo. Otroci že težko pričakujejo igrico. No, zdaj pa že bo. Torej, se pravi, no, kako ne rečem, jaz sem tisti krojaček, hlaček. No in kaj potem? Slišal sem, da ste pravkar imeli v mislih nekakšno srajco. Pa? Jaz, neče, lahko vam pri oddaji pomagam s strokovnimi nasveti. Jaz sem se že rodil s šivanko in z nitjo v roki in tudi moj oče in ded in praded prav tako. Že prav. Pustiva vaše prednika za zgodovinsko oddajo. Zdaj je namreč na sporedu, dragi moj krojaček, igrica o čudežni srajci, ne pa o vaših prednikih. O srajci pravite? Pri vas pa res marsikaj potuhtate. Kako bo pa to? Ali bo srajca igrala? Tega pa še nisem slišal. Tudi moj oče, ki se je rodil z nito in šivanko v roki. Tako nehajte že, vendar nehajte. Otroci se bodo naveličali. Veste kaj? Poskusite, naj danes jaz, kako se že temu pravi, povezujem, šivam to igrico. Še nikoli nisem delal kaj podobnega in tudi v igri še nisem nastopal. Mislim pa, da bo šlo, ker se poznam na srajce. Veste, tudi moj oče, ki se je rodil... Že dobro. Naj bo, samo da začnemo. Vedite pa, če boste igrico slabo šivali, vas bodo otroci ustavili na cesti in vas šivanko zbodli v nos. Ali ne, otroci? In še nekaj mi morate obljubiti. Vsaj za pol ure pustite svoje prednike pri miru. Boste? Bom! Obljubljam pri očetu, ki se je rodil... Oprostite. No, zdaj bom pa res začel. Torej, dragi otroci, malo kašljam, kaj ne? Veste, prah mi je skočil v grlo. No, zdaj bo pa šlo kot namazano. Dragi otroci, poglej, no, Šmenčar, včeraj pa še nisem medslal. Drago otroci. No, veste kaj, malo vode popijem. Tako, dragi otroci, kar brž pojdite z menoj na dvor kralja violina, ki kraljuje najlepšemu kraljestvu v 9. deželi. Gremo? Tako, smo že tu. Stopil bom na stol, da bom bolje videl. Vi lepo poslušajte, če bo treba, se pa obrnite name. Se bom že oglasil. Dragi ministri in dvorjani, danes praznuje naša kraljičina, moja draga hčerka Vijolica, svoj 17. rojstni dan. 3, 4, S. Ko je pred 10 leti umrla mati, je takole izrekla svojo zadnjo željo. Dragi kralj, ko v naši Vijolici 17 let jo poročite s tistim, ki bo znal obleči srajco z zlatim obratnikom. Spravljena je v veliki rdeči skrinji. No, prinesite zdaj skrinjo. Tako. Pokažite srajco.
Otroci, jaz srajco zelo lepo vidim. Take srajce še nisem videl. Tudi moj oče, ki se je rodil s šivanko v roki. Oprostite, no. Želel bi, da poskusi to srajco obleči kdo od mojih ministrov. Šele, če nobeden ne bi znal obleč, bom dal razglasit po kraljestvu, da se lahko za roko moje hčerke poteguje tudi drugi. Kaj pa je to? Srajce bom pa že oblekel. Jaz bom prvi. Ne, jaz bom prvi, najstarejši sem. Dragi ministri, kar lepo po vrsti. Prvi bo poizkusil tisti, ki nosi največje čevlje. Kdo ima največje čevlje? Jaz, spoštovani. No, kar bliže, dragi Pavš. Moj minister za promet ima res največjo številko čevljev. Prosim, tu je srajca, kar poskusi. Vesel bom, če boš ti moj naslednik. Oče, ministra Pavža bo morala vzeti za moža. Seveda, hčerka, samo če bo res oblekel srajco. Tako velike noge ima. Ministr za promet jih mora imeti, dragica. Brez njih ne bi mogel biti ministr za promet. Torej, dragi minister Pavž, ko bo moja kukavica odštela 9, mora biti srajca oblečena. Slišite, otroci, kukavica že kuka. Ko bi videli ministrove noge, njegov čevelj bi bil lahko moja postelja. Kukavica še vedno kuka. Glejte, že skuša obleči srajco. Kujona, niti ne ve, skozi katero luknjo naj vtakne glavo. Kukavica še vedno kuka. Glejte, zdaj z vso močjo tišči glavo v rokav. Nič ne bo, dragi minister, zelo mi je žal, toda kukavica je že odštela 9. Živijo teh nog, sem že rešena. Bom pa jaz oblekel srajco, dragi kralj. Kar poskusi, dragi štor. Ti si res dober minister in bi bil tudi vreden naslednik. Ta ima samo za las manjše čevlje. Vse življenje bom nesrečna, če bo oblekel srajco. Ta minister, otroci, je šele smešen. Na vsak način hoče potisniti glavo skozi luknico za gumb. Ni čudno, da si ti ministri ne znajo obleči srajce, saj si jih nikoli niso sami oblačili. 7, 8, 9, zelo mi je žal, dragi štor. Jaz sem upal, da boš ti moj naslednik. No, ostal boš pač še naprej samo ministr za prosveto. Tudi tega sem se že rešila. No, še kdo? No, ministri, nikar ne obupajte. To je vendar čisto navadna srajca. General Zguba, poskusiti? Bolje, da ne, oče. General Zguba bi me pretipal. Veličanstvo, pokorno javljam, jaz sem general Zguba. Bi. Ukažite mi, naj z vojsko zmeljem svet v prah. Kam na kamno več ne bo ostal. Bi. Srajce si pa ne znam obleči. Ne, tega pa ne znam. Bi. Hvala ti, sreča. Torej, nobeden več? Kaj pa ti, dragi vijak, ki tako dobro urejaš moje finance? Raje ne, spoštovani kralj. Srčno rad bi bil vaš naslednik, pa tudi kraljična vijolica je lepa. Toda srajca ima preveč luknj. Ne bi potuhtal, v katero pride glava, v katero pa roke. Potem bom ukazal bobnarjem, naj razglasijo mojo željo po deželi. Moramo poiskati nekoga, ki bo znal obleči srajco. Ko poročim z njim svojo drago hčer, se umaknem s prestola. Spoštovani kralj. Jaz poskusim srečo. Kaj nas druga? Sramota za celo kraljestvo. Kralj, tega ne smete dopustiti. Tiho! Še sem kralj in še ukazujem.
spoštoval bom uporoko umrle kraljične. Če se kdo odpre usta brez mojega dovoljenja, ga pošljem k podganam. Rekel sem že, da mi je kraljičina oporoka sveta. Nastopi bliže, mladenič. Glej, oče, ta pa nima velikih čevljev. Ja, kako ti je ime, mladenič? In odkot si? Jaz sem Matjaž in moj dom stoji ob modri reki. Samo mater imam, pa je že dolgo nisem videl. Vprašam te, ali znaš obleči srajco? Spoštovani kralj in moj vladar, vse življenje sem si srajco sam oblačil. Potem poslušaj, ko bo kukavica preštela do 9, mora biti oblečena. Ker nisi minister, te bom pahnil v ječo k podganam, če ne boš oblekel. Razumeš? Otroci, posluh, 1, 2, 3, srajca že na Matjažu visi, kukavica pa še odštelani. Ja, kdor zna pa zna. Ministri so jezno povesili glave, ko bi bil tukaj moj oče, ki se je rodil s šivanko. Prostite. Kako sem srečna. Pridi, da te objamem, dragi mladenič. Postal si moj naslednik. Vesel sem, spoštovani kralj. Srečen, draga kraljična. Oče, reci mu, da sem tudi jaz vesela in srečna. Mene je tako sram. Tudi kraljična Vijolica je vesela. Hvala, kraljična. Bobnarji, razglasite po vsem kraljestvu, ko bodo zacvetele česne, bo poroka naše kraljične s tem mladeničem, ki je edini znal obleči srajco z zlatim ovratnikom. Jaz, krojaček, hlaček, sem pa spet tu. Ste do zdaj zadovoljni z menoj? Kar gre, kaj ne? Nič več ne kašem in nič več ne jecljam. Vam lahko zapojem pesmico? Boste videli, da res ne jecljam. Jaz sem krojaček, hlaček, vi pravite, da ne tuta, sem večji kot kolaček. Vi pravite, da ne tuta, šivam s pajčevino. Vi pravite, da ne dola hejla in delam hlačevino. Vi pravite, da ne. Jaz sem krojaček, hlaček, vi pravite, da ne tila pulal, sem večji kot kolaček. Vi pravite, da ne tutula, ura gumb mi znese. Vi pravite, da ne, potem kar sam zapnese. Vi pravite, da ne. Veste, kje sem zdaj? V sobi ministra Štora, ta skrbi za prosveto v kraljestvu. Pst, slišite, nekdo prihaja. Kar v ministrov čevelj se skrijem, dovolj je velik. Še kdo od vas bi imel prostora v njem? Nezaslišano. Zdaj bo sluga vtikal nos v dvorno blagajno. Kaj takega pa še ne? Pomiri se, kolega. Ja, ne moremo biti mirni, minister Štol, ne moremo. Jaz, general Zguba, ki nosim 99 odlikovanj, ne stojim mirno pred slugo. Nikoli, bi. In jaz, minister Pavš, najmirno gledam, kako se bo vozil sluga v zlati kočiji po cestah, ki sem jih jaz gradil. Ne, nikoli. Takoj grem in jih vse razdrijem. Poslušajte me, vendar, dragi ministri, samo za trenutek me poslušajte. Saj še ni vsega konec. Da, konec je. Kmalu bodo zacvetele češnje in slugo bodo kronali za kralja. Jaz pa še vedno pravim, da ni vse izgubljeno. Kako to misliš? Mladenič lahko umre. Preden bodo zacvetele
češnje. Da umre. Da umre. Da umre. Zdravje koriba? Dragi ministri, tudi zdravi ljudje lahko nenadoma umro. Aha, zdaj pa že razumem. Bipi. Luč si, dragi minister Štor. Luč, ni čudno, da si minister prosvete. Bodite torej brez skrbi. Mladenič bo umrl, preden bodo zacvetele češnje. Preden bodo zacvetele češnje. Halo, otroci, mi slišite s čevlja? Minister, ste tudi slišali, kaj ne? Zdaj pa se moram brž izmuzniti iz te sobe in pohiteti k Matjažu. Povej mu, kaj so sklenile te šeme v zlatih oblekah. Držite fige, da me ne zagledajo. Bijo, to, ta vrata pa škripajo. Najbrž že 20 let niso namazali. Tako, zunaj sem. Imam še srečo, kaj? Kar brž moram poiskati Matjažovo sobo. Ko je pa toliko vrat. Doma imamo samo ena, pa se mi zdi, da je kar dovolj. Jaj, kako so ta vrata lepa. To je pa soba kraljične. Veste, kraljična vijolica sloni na oknu in gleda na vrt, če bodo že kmalu zacvele češnje. Gledam vas, gledam, draga drevesa, dokler ne usvetite, ne zatisnemo česa. Ali ne pa je lepo? Otroci, stavim, da še nikoli niste slišali takega petja. Odprite, odprite svoje cvetove, da bo prišla pomlad v naše gradove. Še na smrt bi pozabil tako poje. To, da moram dalje. Tu ga ni. Pst, tu bo. Kako? Tu ga tudi ni. Kaj pa tu? Tu je. Joj, še spi. Ti zaspanec. Spi, kot da na svetu sploh ni ministrov, ki mu želi smrt. Takoj ga zbudim. Kaj pa je to? Sin moj, sin moj. Kdo je? Kdo me kliče? Ne boj se, Matjaž, to je glas tvoje matere. Kaj me ne poznaš? Dolgo te že niso videle moje oči, poslušaj si. Pred tednom nam je zmaj plamenaj razdejal dolino. Dolino. Kaj sem že hotela reči? Brez strehe smo in lačni, žejni. Zmaj plemenaj je zaprl izvir modre reke, ki nam je napajala dolino. In zdaj se bo dolina posušila. To je jasno, ne? Zmaj čuva izvir noč in dan. Kdor se mu približa, se ne vrne več. O, Matjaž, če bi kdo premagal zmaja, bi bila tvoja mati in vsa dolina rešena. O, mati, jaz pojdem nad zmaja in rešim dolino.
Takoj pojdem. In prestol? Zdaj ne morem misliti nanj. Morda pa češnje ne bodo še tako kmalu zacvele. Vrnem se, preden bodo v cvetju. Veste, otroci, kar pošteno me je strah. Takle glas sredi noči. Matjaž bo šel torej nad zmaja. Lepa reč. Jaz bom pa moral seveda lepo za njim. Ampak kako bodo pogledali ministri, ko bodo našli prazno posteljo? Škoda, da ne smemo stati. Tako prepuščam to veselje, kar vam. Ministri so že tu. Zdaj je pa zadnji čas, da zginem. Tiho. In če nas kdo opazi? Brez skrbi, brez grad spi. Mečemo potisnem srce, pa še kihne ne bo več. Meč, kar pusti v nožnici, general Zguba. Da bi nam vse pokvaril. Bolje bo s to strupeno šivanko. Nihče ne bo našel niti luknice v njegovi koži. Zdaj pa čisto tiho. Zadržite dih. Tiho, nikar ne pite. Minister, Povš, kam bežiš? Šel je. Prižgite luč. Bipi, postelja je prazna. No, zdaj pa imamo, ko ga nimamo. Ti si kriv, minister Vijak. Tako si kihnil, da ga je najbrž odneslo skozi okno. Nekdo prihaja? Bipi, kaj bo pa zdaj? No, to bo on. Skrijmo se mu. Jaz ga ne bom. Imam prekratke roke. Ti ga zgrabi, minister Štor. Meni noče meč iz nožnice. Jaz imam vendar samo šivanko. Če bi spal, bi ga že. Tako pa šivanko ne morem nič. Hoj, kje pa ste? To je tisti strahopetni minister Povš, ki je pobegnil, ko je minister Vijak kihnil. Ti si torej, jaz sem pa že komaj čakal, da bo vstopil Matjaž. Jaz bom z mečem odrobil glavo. Bipi, jaz sem general Skaga, mene se vse boji. Bipi. Ja, vi ste pa res junaki. Videl sem Matjaža, pri zadnjih vratih je šel z gradu. Tako, potem pa za njim. Tako je in srajco mu vzamemo. Pusil bo moj meč. In moja šivanko. Za majhen dar vas prosim, dobri ljudje. Vaše oči gledajo sonce, mojega še niso videle, še nikoli, moji dobri ljudje. O, lepi mladenič, spusti novčič v ta klobuk, večno ti bo hvaležen slepec vid. Kako naj ti ga dam? Še bornega novčiča nimam v žepu, sicer pa tudi nisi slep. Čakaj, bi potreboval srajco? Saj vidiš, da sem brez nje. Še nikoli v življenju me ni gorela srajca, dobri mladenič. No, tvoja je. Glej, zlato vratnik ima. Jaz sem še mlad in zdrav, pa sem lahko tudi brez nje. O, hvala ti. Povej mi svoje ime. Spoštljivo ga bom izgovarjal, kadar bom pobožal to srajco. Matjaž sem, pa nasvidenje. Matjaž, kam si namenjen? O, če ti povem, mi najbrž ne boš verjel. Nad zmaja plamenaja hitim. Hraber si, hraber, vso srečo ti želim. Jaz, krojaček, hlaček, sem spet tu. Oh, kako tečem za Matjažem. Slišite, kako mi piska v prsi? Kaj že vidi Matjaža? Kar za njim. Tudi ministri so že za nama. Na vse zadnje bodo še meni vrat zavili. Če bi to vedel, ne bi bil vstopil v to igrico. Zdaj pa je, kar je. No, pa tecimo spet za Matjažem. Dobar dan, mladenič. Dobar dan. No, samo za trenutek postoj.
Ali nisi ti malo prej podaril srajco slepcu vidu, a? Sem, zdaj pa moram dalje, zelo se mi mudi. Čakaj, ta slepec vid sem bil jaz, dobri duh. Vi da ste bili, kdo pa ste zdaj? Jaz sem bil in ostanem dobri duh. Preizkušam ljudi, da. Spoznal sem, da si dobrosrčen mladenič, zato ti vračam srajco še več, da. Dihnil sem vanjo čudežno moč, sedaj zna tvoja srajca plesati in peti, da. Glej in poslušaj. O, srajca razveseli nas, da nam bo bolj kratek čas. La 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 la. Jaz sem srajca do petajca in od tam sem k vam prišla, ker vsak polž ujame zajca. La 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 la. Jaz sem srajca do petajca in od tam sem k vam prišla, ker nese kura črna jajca. La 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 la. No, otroci, tudi jaz sem že dohitel Matjaža in sem videl, kako je srajca zares plesala. Krojaček, hlaček sem, moj oče se je... Oprostite, toda srajce še nisem videl plesati in pet. Potem pa rečeš, Matjaž, srajca do petajca, zdaj postoj na nov ukaz, počakaj moj. Ampak to še ni vse, kar zna zdaj srajca. Če ji ukažeš, o, srajca do petajca, smukni tja čez glavo skok in zapleši z njim v poskok. Bo v trenutku oblekla človeka, ki ga pokažeš, in bo plesala z njim. Dokler ne boš ukazal, naj neha. No, tu jo imaš. Z njo boš premagal zmaja plamenaja. Ko ga boš zagledal, izreci čarobni rek, pa bo srajca smuknila nanj. Potem jo pusti, naj pleše z zmajem, dokler ne bo mrtev. Hvala ti, dobri duh. Dobri duh je že izginil. To je pa res prav za resen duh. Če tako, draga srajca, pa pojdiva na zmaja. Jaz pa še malo počakam. Na obzorju so namreč že ministri. Joj, kako hiti. Stojmo! To je vražja pot. Lala, tiho bodi, to je moja cesta, jaz sem jo zgradil. Dragi ministri, glejmo ga, tam je. Jaz, minister Vijak, pravim, nikoli ne bo nosil krone. Tako je, zadnjič stopa po cesti, ki sem jo jaz zgradil. Moj meč je pripravljen, jaz sem general Zguba, bi. Spoštovani ministri, ne bo nam več ušel, da lahko porabimo pesniško primero in rečemo, da je ptiček že v kletki. Tekom. Zapini, šeme! Zdaj gre pa Matjažu res za nohte. Pa saj ima čudežno srajco, nič mu ne morejo. Nič, če mu jo pa ukradejo, zahrbtno skočijo nanj, pa mu jo vzamejo. Le zakaj mu nisem prej povedal, da smo ministri za petami? Tu sem ga polomil. Krjaček, hlaček, zdaj pa lepot pod noge. Prehititi moram ministre. Če jih ne bom, bo Matjaž zgubljen. Kaj naj storim? Zakaj pa jočeš, uboga žena? Debeluh požeruh nam je vzel našo dobro Mukico. Kdo pa je Mukica? Naša kravica, kar prišel jo in jo je vzel. Zdaj bo pa 9 otrok brez mleka. Ta požeruh je pa res neusmiljen. Glej, tam na hribu ima svoj grad. Vsak dan poje po eno kravo. Kar k nam pride in jo vzame. Treba bi mu bilo pomiriti, trebuh. Nikar, velik je in debel, da bi te zmečkal ko mušico. Našega očeta in še mnogo drugih mož, ki so mu hoteli pomiriti, trebuh je ubil. Jaz mu bom že dal po buči. Ojoj, to je on, da je konec z nama. Ne bojim se te, požaruh. Zakaj pa imaš tako velik trebuh?
Zato, ker je v njem že cela čreda krav. Ti nenasitni sod. Bom. Počakaj, pokazal vam bom ta nenasitni sod. Samo mene se usmilite. Doma me čaka 9 otrok. Zdajle bom poizkusil čudežno srajco. O, srajca do petajca, smukni tja čez glavo, skok in zapleši z njim v poskok. Jaj, usmilite, mladenič, ustavi ta ples. Takrat si podarim. Srajca do petajca, zdaj postoj, na nov ugas, počakaj moj. Ni ga več, rešeni smo. Tako se je moral vrteti to srajco, da je usahnil kakor sneg na soncu. Hvala ti, mladenič. Takoj stečem v vas in povem ljudem, da smo rešeni. To bodo ljudje veseli, to bodo srečni. Srečno, draga žena. Kar na njegov grad odrinite. Tam boste lahko lepo živeli. Spoštovana srajca, midva pa stopiva dalje. Votlina zmaja plamenaja najbrž ni več daleč. Hej, to ti je dirka. Sape imam samo še za 2 naprstnika. Minister sem pa le prehitil. Tule si malo odpočijem. Tako, sapa, zdaj pa le k meni. Sem v usta, pa naprej v pljuča. No, malo je že bolje. Joj, ministri so že tukaj, brž za Matjažem. Spet je šla vsa sapa po gobe, dragi otroci. Dobro, da je dosti na svetu in da je poceni. Tu pa nekje drva šagajo. To mora biti pa zelo debelo drevo. Glej ga spakaj. Se to je vendar Matjaž. Smrčat pa rezna. Hej, slišiš, Matjaž, ministri so za teboj. Nič, najbrž misli, kar vsa drevesa požagat. Matjaž! Hej, ministri! Ne smem več kričati. Lahko me sliši zmaj. Že vem, kaj je treba storiti. Slamico je treba vzeti, mu jo potisniti v nos in ga poščeketati. Ampak, kje naj zdaj staknem slamico? Tam vidi kozovc. Tam jo gotovo najdem. Upam, da med tem še ne bo ministrov. Če bi pa le prišli, potem ga skušajte vi zbuditi. Boste? Imamo ga. Saj smrči kot polh. Najprej se mu še sanja, ne da ga gledamo. Pipi. Vidite srajco? Da, poleg njega leži. Je že naša. Takoj mu jo vzemimo, takoj. Z njim pa naredimo tako, da se ne bo več zbudil. Jaz sem general Skuba. Pipi. Da, tako naredimo. Zakaj pa je ta ubogi sluga hotel postati kralj? Prav imaš, minister Pavš. Brž opravimo z njim. Joj, slišite? Kaj? Grmi. Hranite hladno kri. To je zmaj. Zmaj? Pravi zmaj s 3 glavami. Seveda, čisto pravi zmaj. Brž opravimo z Matjažem. Sem si pa nekaj zmislil.
Zmaj naj opravi z njim. Mislim, vendar ne bomo mazali roke. Ali ne, ministri? In kralju lahko potem z mirno vestjo povemo, da njegovega mladeniča požaril zmaj. Požaril zmaj. Požaril zmaj. Da imamo le srajco. Zmaj ga bo v luftu pohrustal. No, zdaj pa le skinimo. Srajco imamo. Tako, več slamica je zdaj tukaj. Kar pošteno že grmi. Junak pa še kar smrči. Joj, otroci, kje je pa srajca? Da je niso ministri? Da, ministri so jo ukradli. Vidim jih, tamle bežijo. Kaj bo pa zdaj? Matjaž je brez čudežne srajce. To je zmaj, poznam ga po intonaciji. Kaj naj storim? Že vidim, kako se bom peljal v zmajev želodec. Zakaj imam pa že to slamico? Sem čisto pozabil. Matjaža moram vendar zbuditi. Tako. Kdo pa si? Kaj bi pa rad? Krojaček, hlaček sem. Srajca. To se pravi zmaj, ne? Zmaj? Kje je srajca? Ukradel sem jo. Nikar me ne stiskaj. Kje je srajca? Medtem, ko si ti smrčal, so jo odnesli ministri. Res? Ne lažem, glej jih, zdaj jih bodo izginili za ovinkom. O, res je, vidim jih, zahrbtneži. Ga slišiš? Tole je pa zmaj. Jaz sem pa brez čudežne srajce. Vsa dolina že težko čaka, da zmaja premagam. Jaz pa brez čudežne srajce. Steci za njimi, ne? Dohitiva jih. Gotovo se bodo ustavili kje v bližini. Če vas dohitim, ministri, gorje. Spet bom lovil sapo. Račen sem, da bi imel 3 vole premalo. 4 vole, 5 volov, 6 volov, 7 volov. 2 fantiča tečeta tamle. Ne bosta mi ušla. Ona 2 naredita 100 korakov, jaz pa samo enega. Matjaž, sva jih že dohitela. Poglej jih, ali slišiš, kako se prepirajo? Srajce moje, ne moja, moja. Izpusti, moja. Ministri se prepirajo. Stopi pa bliže. Dragi ministri, srajca je vendar moja. Ne. Saj sem si jaz tole zmislil, da mu jo ukrademo. Ne, moja je. Jaz, minister Vijak, jo bom oblekel in postal kraljev naslednik. Basta! Spustite jo, moja je. Meni ministru Pavšu je prerokovala ciganka, da bom zasedel prestol. Ne. Jaz sem general Zguba, srajca je moja. Če takoj ne spustite srajce, vas pokliče na dvoboj. Moja. Glej, Matjaž, vsak izmed njih bi rad oblekel srajco. Se jo bodo še raztrgali. Zdaj je napočil pravi trenutek. Vsi imajo glave v srajci. Srajca do petajca, smukni tja čez glavo skok in zapleši z njimi v skok. La. Jaz sem srajca do petajca in od tam sem k vam prišla, ker vsak polž ujame zajca. La. Jaz sem srajca
Srajca do petajca, zdaj postoj, na nov ukaz počakaj moj. To ti je bil plesik. Še čarovnice niso nikoli tako plesale. Mogočnih in zahrbtnih ministrov ni več. Tako so morali plesati, da so vso sapo izgubili in je zdaj konec z njimi. Ko bi bil tukaj moj oče, ki si je rodil šivanko in z nitjo v roki. Prostite. Matjaž, zmaj, zmaj! Naj le pride bliže. Potem bo zaplesal s to čudežno srajco še on. On nikoli več ne bo strahoval ubogih ljudi. Ta pa malo drugače lovi sapo kot jaz. Ali slišite, kako da prihaja lokomotiva, ne? Kaj pa, če se čudežna srajca še zmajev straši? Potem bo čez nekaj minut se Matjažem zmajev čreva ribala. Matjaž, zdaj je zadnji čas. O, srajca do petajca, smukni tja čez glavo, skok in zapleši z njim poskok. La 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 la. Jaz sem srajca do petajca in od tam sem k vam prišla, kjer vsak polž ujame zajca. La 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 la. Je že konec z njim. To je pa res čudežna srajca, ne? Srajca do petajca, zdaj postoj, na nov ukaz počakaj moj. Tako, dolina je rešena. In moja mati tudi. Takoj se odpravim domov, dolgo se že nisva videla. Potem podrinemo vsi skupaj na dvor. Glej, kmalu bodo cvetele češnje. Greš z menoj, krojaček hlaček? Ne, seveda, spremljati ga pa moram do konca, kaj ne otroci. Kar pojdiva. Da pa nama ne bo po poti dolg čas, naj nama srajca poje in pleše. La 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 la. Jaz sem srajca do petajca in od tam sem k vam prišla, kjer vsak polž ujame zajca. La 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 la. Jaz sem srajca do petajca in od tam sem k vam prišla, kjer nese kura črna jajca. La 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 la. Dragi dvorjani, svojo krono sem odložil. Vsi vidite, kako lepo se blišči na hrabri in mladi Matjaževi glavi. Dragi Matjaž, postal si kralj violin drugi. Vladaj pravično z našo vijolico. Obljubljam, dragi kralj. Srečna sem, Matjaž, ker vidim, da so srečni vsi ljudje, ki pozdravljajo novega kralja. Matjaž, Kaj je, mati? vladaj tako, kot da so vsi ljudje kralji. Ne bodi ljudem kralj, temveč le kralj med kralji. Bom, mati, obljubljam. Boš vladal brez ministrov? Prejšnjih ministrov ni več. Ljudje naj sami izvolijo nove. Matjaž, kje pa imaš srajco? Na poti sem na grad me je srečal siromah brez srajce. Podaril sem mu jo. 3, 4, S. Živijo kralj! Tako, pri kraju smo. Ste bili zadovoljni z menoj? Če se mi je kaj zateknilo, mi morate oprostiti. Veste, prvič sem nastopil v igrici. Smo prišli prehitro do konca? No, vam pa še enkrat zapojem, ne? Jaz sem krojaček, hlaček, vi pravite, da ne tuta, sem večji kot kolaček. Vi pravite, da ne tuta, šivam spajče vino. Vi pravite, da ne tola hejla in delam hlače vino. Vi pravite, da ne... Jaz sem krojaček, hlaček, vi pravite, da ne tila pulal, sem večji kot kolaček.
vi pravite, da ne tutula, ura gumb mi znese. Vi pravite, da ne, potem kar sam zapnese. Vi pravite, da ne. No, če želite, pa vso igrico še enkrat ponovimo. Samo malo boste počakali, le domov skočim in povem, kje sem. Veste, prej nisem utegnil povedati, kam grem, ker se je tako zelo mudilo. Navsezadnje bodo še mislili, da me je kokoš brcnila in da ležim v bolnišnici z zlomljeno nogo ali pa da sem utonil v naprstniku in me že gasilci iščejo. Mogoče celo premišljujejo, če se nisem ujel v kakšno pajčevino in si zdaj pajek že pripravlja svojo pečenko. Ko pa jim pokažem, da sem še živ in zdrav, se spet vrnem. Do takrat pa nasvidenje, dragi otroci.